1, 2, 7, 5, 6. To je spet mal test tega mikrofončiča. Hvala, folk, še vedno, ko poslušate. Tole danes bo zadnja epizoda v tretji sezoni podcasta Fuck This Show. To pomeni epizoda številka 36. To je taka Wu-Tang številka. Sorry za glas, neka bolezen me je zjebala zadnje cajte, malo sem glasilke zgonil spet. Ampak se jaz ne bom toliko veliko govoril, kot bo povedal Andrej Dekleva. Legenda mountain bikinga v Sloveniji. Ata mtb.si portala in tako nasploh človek za akcijo, vedno na voljo, vedno zanimiv. Debate bojo hude, tako da poslušajte, čez 15 sekund začneva, sam še džingl pa piči miki. Fuck this show. Dobar dan. Aha, čekaj, jaz sem zdaj že v vod povedal, evo, neče, jaz pa deklev zgeva, kar note, evo, kva druga deklev, ne povej. Dobar dan, neč kofe sem naredil, Fogi ga pa ne pije. Fogi ne pije kofeta. Evo, to je danes prvi podcast, da imamo neko muziko vzati, a se sliš? Pa kdo ve pozna tako mat, ne napiše, kva to je. 5 sekund vam pustim. Če imaš dober telefon, se ne sliš. Misliš, da sem, lej, nej nekaj šumil zadnji, vse je dobro to. E, drugač pa, kažem, še, tako, kako se počutiš, glede na to, da se snima podcast, tako, k leta 95, z diktafonom. Tako, až, jaz imam telefon v roki, pa mic pred usti, zdaj ga bom pa te podal, da ti podaš odgovor. Je super, sam, da se ti kaseta ne zafecla. Se spomniš časov kaset? Kaj smo delali, če se ti je zafeclala? Ma, jaz se spomnim vsega živga, ne moreš verjeti. Tako da... Stari trak ven, pa škarice vzeti, pa najlepši košček se letaj, pa upa, da bo šlo po skuljom, pa potegnil nota, pa svinčnikom, ne. Ko mi sem se uprl za misli, da v svoj avto letnika 88 dam avtoradio na kasete, sem pol dal enega, ki zgleda zelo od skul, ampak ima CD player. E, kaj pa te, ki so bile, ki se spomniš naslednje tehnologije, ki so bile? Kaseta, pa je imela kaseta v bistvu nek kabel ven in kabel je bil v bistvu jack, ki se ga pol vklopil v prenosni CD player. Se spomniš tega? To sem srečno preskočil, to fazo. Tako, kot sem preskočil, zdaj to, da imaš na star avtoradio, da imaš un FM, a veš, Bluetooth. Opis, to je slab, zadno, da, oh fuck. Ne? Vse šumi. Ne bi tega delal, ja. Verjeten dela, ampak taki workaroundi, ne vem. Kaj pa imaš zdaj, o kakšen avtoradio imaš v avto? V Škodi imam Škodinga in se rekel, ne menam, brez Bluetootha. Brez kablov? Brez vsega. Nič nima, CD pa čak, pizda, jaz smo misto v Peugeot, CD pa... Zelo red poslušam Val 202 in recimo danes me spet Klara Zupančič lepo... Klara, jo! Klara, ba, ti seš tudi počas mogla malo sez, da se malo mila pomenila. Lej, sevška sem že dobil, njo bom tudi počas mogla. V Fordu imam pa na Kamičija enega s CD-em. Ampak zgleda res tako old school z mehnim displejčkom pa na vrtljiv knof in je ta prav za tja noter. Ok, zdaj, ko sva stopila do CD-a, če da jaz to vidim, če to snema, snema da best. Ko sva li v debati CD-o, kdaj si nazadnje zapekal kakšen CD za avto? To pa že 15 let, ne, po moje. To pomeni, da v avto poslušaš tist, ki imaš v arhivu. Ja, v bistvu imam, ne vem, 5 CD-ev, ki jih zamenjam na 2 leti, recimo. A to je ok, ja. 5 CD-ev. Pa to je si jih malo več nočilo. Kako ga pogledati. V Škodi sem dubil original Wexler, Changer. Tako da je poln, ampak... Še vedno to 5 CD-ev. Ja, 5 ali 6, koliko jih je, se ne vem. Ali 4, ne vem. V glavnem, tist pa enega imam v radiju, to je to. Pizda, kakaj debate. Kdo bi si mislil, da bo imela debato o muziki na CD-ih zdaj? Takole, sred tedna do povdne. Ne, te pejo nazaj v zgodovino. To mi je bilo znači ful fajn, ker sva se mena, da bo posnela. Stavok mi je bil všeč, ki se rekel, viš, Fogi, da naš pozabo me vprašati o skejtanju, ne? Ne, to mi je the best. Valjda vemo, da si legenda mountain bikinga, da je mtb.si, da je tvoj portal, ampak pred bajkanjem je valjda bilo neki skejtanje, no? Ja, to je ta duša, ki išče neke
neke načine, da se poškoduješ, a veš. In takrat, če ni bilo mountain bike, ki sem bil smulc, in bil je pa skate, ne. In moram reči, da ko so se mi da zmenila za tole, sem šel vprašati bratranca, ki je nekaj 3 leta starejši od mene. Sem rekel, kdaj smo mi da začela skatati? Je rekel, jaz sem začel 78. Tako da, ali sem jaz z njim, ali pa 79, se pravi 10 let, 11 let. Folk, ki to poslušate, kje ste bili leta 79? Ja, Document, ne. Sem si ga res z užitkom pogledal. In jaz večino tega folka poznam pač iz drugih stvari, iz bordanja, iz bajka. Ker takrat ni bilo neta, nič ni bilo, kar bi združeval sceno, ne. Tako da mi, ko smo v Šiški tam prestopali, pa stoje delali, pa ne vem kašne vse svoje trike, nismo imeli pojma, kaj delajo z Vežgradom, ne. In pač mi je na uho prišlo, da je bila neka tekma v Tivoli v slalom, ampak lej, pač nisem bil tam in je bila čist ločena scena. A se spomniš, kako ste prišli tistaj, dokument, po mojem, dekument. Smo po mojem gledali vsi, pač tisti, ki na skejtanje, saj malo zanima in ta vsta razvoj in povezava muzike, skejtanja, vse te mešene subkulture, vse to, ki je pač tu, ko so povedali v tistem cajtu, bilo nekaj novega za mlade, ne? A se spomniš, kako si prišel do skejta? Po mojem smo kje videli, da se to... Ali je bil kje kakšna sekunda na televiziji in smo rekli, to moramo imeti. Zdaj pa kaj je bil moj prvi skate, se ne spomnil, ali so bila neka italijanska jajca. Ful se teh plastičnih del furali in smo bili kar zadovoljni. Je bilo čisto v redu, razen tega, da smo jih polomili, ne? Ker je bil, ker so bila podvozja noter v plastiko. Šraufana, ne. In je... Ampak čekaj, je bila dila že lesena ali je bila že še plastična, tista, ki se spomniš? So bile že lesene, sam jih nismo imeli, ne. To, če ga je kakšen od kje dubil, jaz vem, da nisem imel, da sem imel samo plastične dile takrat. Ampak so bile lesene dile, tudi kakšna aluminija sta se najdla. Kaj pa ta oksimoron plastična dila? Ja, lej, svaka čast takrat slovenskemu podjetniku, kaj so bile, Jagr dile, če to je bilo naše? To je bila slovenska dila, nek plastičar se je spomnil, da bo on nekje, neke cheap truck se je kupoval in je ulivil neko dilo, ki je imela noter kovinske večitve, se pravi, prav lahka ni bila, ne? Pisa težke so bili Jagra, ko ampak lej, koliko bi mulcev brez te dile, jaz se spomnim, dva modela imel, ena je bila simetrik taka, pa imel pa eno tak, mal večji, kaj so te pennyboardi današnji, ampak ja. Pač večji, ne? Pizda, zdaj, a veš, da jo imam pred očmi, spomnim se jo točno, kako ja, skoda. Ja, bila čist simetrik ta prva, ja. Pa tata druga, ne? In kuk bi mularija takrat fural brez tega, da je on to naredil? Pizda, ben, uf, ja. Ja, Slovenija je mogla dobiti nekaj, ja, veš, da nisem vedel, da je bilo to slovensko. Vse tudi rogo v poni, oziroma BMX, ja. Ni bil neko čudo tehnike, a ne? A si ga imel? Nisem ga imel, ker sem bil glih malo prestar. Ko so prišli ven, BMX-i rogovi so mene že mopedi zanimali. O, seveda, benzin je že dišel, ja. Pizda, čaki, to je bilo, leta je to bilo, je bilo tudi tam nekje 87, 86. Ja, ja. Kaj sem ga dobil, jaz sem dobil BMX-a od roga, mislim, zdaj se ga spomnim za svoj sedmi. Se rečeva, 86 sva kar blizu. Ja, zato ker sem v srednji šoli moped, in pol večji mopedi in mopedi so me zanimali, dokler nisem šel z veliko hitrosti v avto. In pa sem rekel, sem pa jaz varen, varne je živel, pa sem si prvo mountainbike kupil. Sem pravil, zamenil motor za bike, kupiš, da lepa. Ni bilo varne. Ni bilo, ne? Ne, kam te je, takoj. Pa sem bil šele gost urgence in traumatološke klinike. Slobodan macora. Ja, meni dobil roke, ampak ja. Veš, koliko te mene, v glavnem, life je bil tak, da smo se mogli hotel poškodvati, ne. Ja. Ej, kaj ti je pa, kaj ti je naredil klik v glavi, da si našal to na bicikl, kaj se spomnim sebe? Mulc, ki sem bil pač na ulici, tako kot smo bili vsi zunji na ulici, smo imeli skate, pa nismo vedeli pač kaj v tem okolju z njimi početi.
Dokler nismo videli filma Trash, ne, Junak na rolki, to nam je naredil klik v lajfu. Kaj pa te naredil klik v lajfu, da je vletel bicikl v tvoj lajf, da si vedel, da bo to več kot samo hobi? Preden sem šel v mopede pa motorje, sem zelo rod bicikl furu, nač resen ga. Mislim, pač z unimi polni pa temi stvarmi smo skakali. Smo imeli celo sceno kot mulci, po gozdu smo imeli trailer s ponijem. To ni bila šala, mi smo mountain bike v bistvu izumeli že, ne? Z začetku 80-ih ali pa takrat ekrat, ne? Izumeli. Takrat, ko so v Kaliforniji furali, smo mi to že, ampak s ponijem. In pol, ko sem videl prvi mountain bike, ne, ki ga je imel moj sosed Miki Stankovič, če ga kdo pozna, zanj sem ga srečal pred par dnevi, danes ljubitelj Ferrarijev, takrat je imel pa prvi mountain bike. Pa je bil res en prvih v Sloveniji, to je bilo pa, kaj s vem, 84 recimo, 85, 84 se upam reči, ja. Njegov oče je bil pilot in mu ga je prinesel od ne vem kje. Oh, seveda, valjda, piloti so tujina, ja, so je naložil nekje v kargo, ampak dejansko sem ga samo gledal, ker ga je imel preklenega pred bajto, nikoli se nisem pelil z njim, ne. Ampak mi je bil všeč. Pol je pa iz tega genga, ki smo pol začeli furati skupaj, je ta prvi nabavil, to je pa Jani Eljančič, Aljo, če ga kdo pozna, znani surfer iz Puerto Escondido, Meksiko. Oho. Kjer živi zdaj že kar nekaj časa. Bilo kuda, Slovenci svuda, ne? Ja, odličen border je bil in tudi en prvih zelo hitrih na mountainbike pri nas, zmagovalc prvega downhilla, no na njegovom biciklu sem se pa prvič pelil in sem takoj si svojega zrihtal. Je bil klik? Takoj, ker sem bil na dopustu iz vojske, ko sem prišel iz vojske. Ne, ko sem prišel iz vojske, sem se najprej z motorjem zaletil, posliš pa to narest. Vojska, fuck, stari. Zdaj, ko mulci to poslušajo, kaj že to vojska? Kje si bil vojski? Delč. Ampak grem tja, ker je dobro za mountainbike furat, moram iti letos. Imam enega prijatelja, Novi Sad. Pizda vojska. A bi uvedel zdaj nazaj obvezni služene vojaškega roka? Ne razmišljam o tem. Je valjda, da ne. Bom se odločil o tem in ne bom razmišljal o tem. Mislim, glede na to, da so ti pipičke, ne, bi bilo fajn, da mogoče malo kdo zagrab za kakšen kamen in ne samo za telefonček, ne? Ne vem, deva se kaj drugega pozvala. Absolutno. Ampak je iz vojske, ha, takoj štalo narediti, pa pa na baj. Ampak tam na baj, ki si se vsedil, ti je naredil klik in je bilo upis, da to je to. Ja, res je bilo dobro, ta pravi genk smo bili, takoj od začetka. In, a veš, kako pravijo, v bistvu takoj, ko sta dva človeka na kolesih, se dirka, ne. In tako smo začeli tudi dirkati, ne. En je mogel biti boljši od drugega, ne? Takoj, najprej med sabo in pol smo najdeli dirke, ta prve so bile, konc 80-ih in se je začel dirkati. Evo, ki si omenil te prve dirke, ne, kako je to zgledalo, ko recimo, vse to je pač, to je to ustno izračilo, ne, od človeka A je šlo do človeka B, od B je šlo do C in D in pol na konci bi to nek kolektiv, ki je izpelo tekmo. Valjda bilo je 100% na nek primitiven način to izveden. Kako ste pa takrat ena drugega gledali, ki je vsak pa šel s svojim biciklom, ki je bil vsak bajk, ki je bil nekaj po svoje zložen? Valjda ni bilo to ena firma, ki so imeli vsi iste bajke, ne, tako, ki zdaj gledaš, ki imajo v bistvu bajke, ki folk vozi, so vizualno enaki, ne, pač za nas amaterje, ne. Ampak tist cajt, valjda, nekdo je prišel z nekim cestnim drkalcom, nekdo je imel BMX-a, nekdo je imel pač ponija. A je bilo tako? Ma ne, v glavnem so bili vse jajca mountainbike-i, brez zmetenja, jekleni in tako, da so bili dosti podobni na koncu. Vizualno, ja, kaj pa ja. Po funkcionalnosti, pizda, sigurno imel nekdo, ne vem, mehkejši zid od drugega, nekdo imel balanco višji, a veš ga, mislim, same nastavitve, no. Vizualno gledam, no. Je bilo neke razlike, ampak, blej, ne bistveno. Še največ v barvah, ne. Ah, to je bilo ti sajt pa valjda ful pomembno, ne. Fak, tako, veš, hočem iti vizualno not v te tekme, ker se spomnim tudi, kako je bilo z BMX bajki. En je živel bicikl iz tujine, en se pa še vedno vozil z rogovima, ne. Tako, če gledam slovenske BMX tekme. Mislim, da sem bil kot mulc na nek dveh tekmah. To je bil tist sajt, ki je v Ljubljani, ki smo napolno hodili speedway gledati. A si valjda, si hodil gledati speedway? Ja, jaz sem pa odraščil par sto metrov speedwaya, tako da sem bil domatem, ja. Ta von, stari, onega peska, ki je leto, jaz ga še zdaj pred nosom, da, pa uf, to je bilo meni.
Za komi sem čakal vikend, da me bo fotor pelil v Ljubljano na speedway, ne? No, tej želi sem se pa uspel pred, da bi vozil speedway, zato ker so nas dejansko vabil mulce tam, da bi kdo vozil. Bili so klubski motori. En krog sem naredil. Kakšen krog? Ja, v levo. Veš, da vozil v levo, pa kažen je bil. Ja, počas. To veš, da nimajo brem s tem motorjem, ne? Vem. Ja, no. Brem za sprednjo gumo, ki je zataknjo 45 do 90 stopinj, ne? To je kar brutalno. Ja. In ja, nisem šel to. Pol sem še spremljal speedway, ko sem delal, se veš kje, Monster Energy se je to dost spremljal speedway, tudi z našim Grand Prixom in našim šampionom, ne? Yep. Tako da je po svoje zanimiv šport, no, ki nekje zelo dobro živi v parih državah sveta. A Češka? Polska, ja. Polska, Velika Britanija, pa par koncov. No. Češko, Polsko menjam cel live že, ampak ja, seveda. Zakaj se zdaj v speedwayu pogovarjava? Tako, a veš, kaj to bicikl, pa motor, pa skejti, pa kolesa, pa to se, pa gled, what the fuck, stari, ne, tako, same te povezave. Ja, dejansko dve kolesi sta men tako res... Spremenili life, ne, jaz, tako, ka sem ga menjš. Res hodo, bicikli in tudi motori, končno si spet en motor rihtam, ki ne vem, a se bom vozil ali ga... Ali bom rekel, fakt, to je brez veze, pa ga prodal. Ampak enega res trash kafe racerja, ki če po tleh pade, se mu sploh ne pozna, sigurno. A, to je do mesta. Ja. Ve kolesi tudi te športe, v bistvu vse kolesarske discipline spremljam, od dirkališča, velodroma, ciklokrosa, ceste, BMX, vse me zanima. Motorji me vse zanima, sposoben sem bil včasih gledati, ne vem, britanski superbike ali pa itak ameriški supercross. Ker, lej, ne da se z avtom tako dirkati, kot z motorjem. Nikjer ne moreš toliko linij sestaviti, kot če se dirka z enoslednimi vozili. Tako je, tanka je linija, ne? Toliko linij, ki se sestavi na progi, ki je več ljudi na kolesih ali pa motorjih in take drame narediti, pač se ne da z ničemer drugim. Pizda, hodo da pomislim takole, da si že cel life v bajku, ne? Ma ja, pa se nisem, no, dejansko po vojski, ne vem, pred 19-ih, 20-ih. Ampak letih, ja. Pred 20-ih letih načeloma šele začneš v bistvu dobro živeti, če tako gledaš, ne? Ja, v bistvu takrat mogoče že veš, kaj hočeš, a ne? Se eni prej vejo, ne? Eni še zdaj ne vemo čist točno, ne? Ampak... Vse jaz to če vedno ne vem. Ja. Ampak takrat recimo si lahko svoj šport najdeš, ja. Pizda, hodo, tako podoživljam zdaj to, tvoj ta, sam ta razvoj, a veš, iz hobija v life, ne. Jaz sem tudi svoj life si nekako zamislil, da bo skate z mano, ampak nisem vedel leta nazaj, da bo toliko z mano, kaj je, ne. Ja. Tudi to zdaj, kaj delava, je valjda plod tega, da sem še vedno na skate, tudi da me zanimajo Slovenci, ki smo šli ven izmed teh okvirjev 8-to-4 jobov, da ne me pač kakšen dan, tista sobota, ki je nek dogodek pomembna, pizda bolj, ka nekomu, mar se komu, cel mesec na šihtu, ne. Da smo na eventih, no, to mi je epik, no. Ti že vedno uživaš, ko hodaš po eventih. Ja, vsakič, ko grem na dogodek mountain bike, je dobro, to sploh ni vprašanje, tudi če zliva na polno, ali pa če vem, da bo malo ljudi, ali pa ne vem, ali pa če vem, da bom še mogoče v minus tist vikend, ne, tega eventa, ampak to je del tega, druženje, ajde, neka tekmovalnost, tudi če ne dirkam, ne. Je pač ljudje, ki jih zanimajo bicikli, se tam najdejo, ne. Ko si rekel, ne, da iz okvirjev, ne, tega 9-to-5, ne, ampak vsakmu ne bova tega priporočila, tega lifestyle. Ne, no way, ne. To ne, pač če si šihtar, ne, šihtaš. To mi dva razumeva, kakšni so pogoji v temu lifestyle, ne. Lepo, da si omenil minus, ne. Ja. Jaz nisem imel kolo plusu, jebi ga.
tak je life, ne? Pač, ampak delamo za sceno in ponavadi greš domov zadovoljen, ker si spet poln nekih izkušenj. In vem, mislim, vem točno kako, ker se spomnim, enkrat smo šel sem na neki event, League of Monsters, Energy, in sem tebe tam videl, sem rekel, ja, točno, vse dekle od to vse dela. Ampak dobesedno vse. Sam še tekme nisi vozil. Ja. Ostalo si, je bilo pa vse tvoje. Od kje vsa ta želja, da vse to počneš na dogodku? Povezovalc, komedijant, pis, da se je bilo ful enih šlo so zaslišati, in že DJ zraven. Pa kaj že vse bilo, kaj še zraven, pa se si še tipkal, pa printal, pa... Ja. Pač dejansko delaš, pač dela to sem vse delal po kosih in potem sem začel združevati, a ne. In tako naredim, tako mi res ni dolg čas in tako naredim veliko za organizatorja in tako mi tudi nekaj ustane, a ne, na konc vikenda. Je pa v ponedeljek pa včasih najrajši ne bi ustal iz postle, pa, čeprav moram, ne. Ker dogodek je ponovati, se so dvodnev, ne, sobota in ja, nedelja. Kaj, ja, ja. Grem tudi z enega sobotnega na drugega nedeljskega na par sto kilometrov strana, ne, ampak... To je negušt, ne? Ampak si zjeban, valjda. A si zjeban, zjeban trenutno v lajfu, tako? Ta moment. Ta moment nisem, ker ni sezona, ampak... Eto, listo se hoto. Kaj pa, kaj bo sezona? Med sezono je počasi kar naporno za 50 plus gospoda. Zlasti, če gre vmes še na bicikl, daj se rasturi do konca, pa... če zdravje ni 100%, pa se pol ne pocajtaš kakšen mesec, pa... Pa kakšen rojsen dan je bil vmes, kakšen čaga. Na srečo koncertov ne špilamo z bendom prav velik. Ja, je kar nekaj fizičnega dela tudi s tem, kar imam zdaj, kar imam nekaj opreme za dogodke in je treba to postaviti in zložiti nazaj in spucati in v skladišče nest in... In ko si končal, to se usedeš na komp in še napišeš vse, kaj se je dogajalo za napeč. Ja, večinoma. Dejansko delo za 5 ljudi vse skrep v enem. SP-ovc. Ja. Te pravi SP. Veliko stvari je, ja. Ej, subkultura, ne, valjda. Pej vam pogledaj, da je bil to bajk, zdaj je športa, ne. Zdaj so to pomembne tekme, veliko ljudi v samem biznisu dobro živijo tega. Tist cajt, ko si bil ti not v tem, je bil to hobi in je bila subkultura in ste smo bili divjaki in seveda se je združevali z muziko. Ne. Punk je še vedno del tvojega lajfa, še vedno tako. Visoko ciljaš na muziko, pač je nekaj ful pomembnega v tvojem lajfu. Ja, muzika je pač od jutra do večera nekaj, ne? Pa včasih tudi bas kitaro primam v roke, včasih tudi kaj zaderem v mikrofon. Ful vprašanj si mi zelo nekaj. Ful, hvala. Od kulture do muzike. To so esejskega tipa vprašanja. Malo si spomnil, ko je bil v šoli. Esejski tip, pa smo mogel pol ti pisati eno uro. Prosto, ja. Zdaj pa 3 strani napišu tega, 3 liste. Kako povezati to v bistvu subkulturo z muziko? Mislim, to je itak stereotip, da neka muzika v neki sceni prevladuje ali pa da se toliko povezuje z njo. Na bike eventih imaš se tako kar na skejtu verjeta, ne, od tehna do punka, pa v bajku je tudi harmonika kea, ne? Ja, flog in moli in podobni, ne? Če tako gledamo, da je ta keltsko-irski punk... Ne, nisem mislil not... te harmonike. Vem, da si mislil druge, ampak sem šel tako, da se ne zaplozava zdajle v veselico, v sobotno kosilo in nedeljsko kosilo. Ne? Ja, recimo, jaz pa prav DJ-am ne na eventih, ne, ker imam dosti drugega dela, ampak pripravljam pa kakšno playlisto. In recimo, harmonike ne dajem, kaj je preveč noter, razen Weird Al Jankoviča, Polka on 45. Probam dati pa dejansko vse več slovenske muzike, da je pol playliste slovenske, rock, pa kar imamo slovenskih poskusov skaja, pa hip-hopa, pa tako no, široko. Dejansko ne moreš na eventu težiti z nekim punkom, na šus, pa z nekim metalom, nekim hardkorom,
recimo skaz skor nikogar ne zmota, ne? Ali pa kakšen starejši punk, ki je dost rock'n'rolla, ne? Dost po današnjih kriterijih, ali pa kakšne rock klasike, pa... Overall, na bike dogodkih slovenskih je boljša muzika, kot na skate dogodkih. To, ti jaz zdaj povem. Pa tudi velika zahvala tep, ne, za to. Po moje bo še boljše, kaj prijaš ti, da je DJ-at na teraso od MTB Sivena. To je ta 2023, zdaj sva. Zdaj imamo mi dva stale podcaste, to je tudi tako malena taka krinka, da so tudi neki taki tihi plani za letošnje leta. Veš, to je na konc vidno vprašanje, kaj pa sledi še letos, kakšni so plani, ne, pak. Letos bomo, jaz sem letos ful za to, da delamo velik muzike, zato, ker mi je ful všeč, da gledalci, da uživajo ne samo v tem, kar vidijo na podlagi tekme, ampak da zna se tudi malo zasukati. Ne. Skoki planica, ne. Se mi zdi, da je postal to že malo tak plesni dogodek, pizda. Sam tam dance je zato, ker so pač substance na dosegu. Ne. Evo te povedi, ne hitro v bendu, no. Shank Norris. Shank Norris je pa že dobrih 10 let, v bistvu čista rekreativna zajebancija. Čisto vse en nam je, da že od leta 2019 nismo bili na odru, od pred korone. Vadimo pa skoraj vsak teden. To imate, a res? Ja. Ker tako, ka folk kot košarko igrati enkrat na teden, si gremo mi tja razmetati, pa zgont, pa kakšen pirček spiti. Fukant ven tisti tedenski gnev. Ja, to je prav terapija. Je ventil, ja, no ventil, ja, the best. Čakaj, zdaj ta podcast bo šel ven, ko je donzen dan, četrta, soboten del, torek. To pomeni, čakaj, lepa. V bistvu, ja, folk, zdaj poslušate vi tole, mi dva snemava 5 dni prej, vmes, med temi dnevi. Jeli, Shank Norris bo imel en manjše koncertič, ne? Zaprtega tipa, tako da. Zaklenjeno, tudi če bi to poslušali prej, ja, jebi ga, ste že zamudali, pa niste povabljali. Sigurno ni bilo super. Ej, koliko komado ste špile, so želi scati? Pa nekih 20 jih je bilo na spisku, po moje. No, sem pa dolg cajta scal, pizde. Ja, ne, nisi, ker so, se veš, minutni. Še vedno 20 minut nisem scal, ne. Če v mi se rečeš sam 1, 2, 3, 4. Ramosi, ja. A sem je Ramosi veliko pliv na te v lajfu? Pa veš, da prej ne toliko. Mislim, jaz sem punk poslušal v srednji šoli, jaz sem šel, ne vem, v prvem letniku sem začel hoditi na punk špile, pa na, ne vem, na novi rok. Se pravi, takrat je bil novi val že kar, je že kar malo povozil punka, ne? Ampak je bil še punk, ne? Bili so Njeti, punkarti so Harald in... razni podobni bendi, ampak sem pol tudi hip-hop me je ful zanimil in ful neke muzike, ne vem, cela 90-ta sem poslušal britanski acid jazz, recimo, ne, in poleg vsega drugega, ne, ampak od takrat imam, ne vem, pač 2 metra teh teh acid jazz CD-jev, ne, pa in pol bolj s tem bendom, ki smo ga naredili, v bistvu prej nikoli nisem toliko v Ramonse padel, pa ne moram reči podobne bende, ker ni podobnih bendov. Oni so bili edinstveni. Mislim, mi s Fici so mi na en način podobni, no? To, da bi lahko imela klel podcast še 2 ure. Ja. Samo na podlagi. Če drugega ne, je podobno butast bas pri obeh bendih, ne? Ja, ne dogaja se nekaj baš, ne? Vse se da očpilati. Ja, tako da, ne vem, zdaj tudi še druge stvari poslušam, ne? Pa dobro, se ska tudi s punkom zelo povezujem, tudi če je to zelo Jamaica ska. Nekje med Jamaica skajem pa punkom, rečimo, da sem zadnjih 10 let največ, ja. Pa to je to, le, tudi ko mora biti, ne? Ej, tako, ko sem te zdaj malo pobezal okoli muzike, pa na Monsu je pa vplivi, pa to. Dejva še za sekundo ostati v muziki. Valjda si hodil na koncerte svoj cajt, ki se je dogajal v Sloveniji, ki tega je bilo ful, ne, v 80-ih. Najboljši koncert v Sloveniji. Vseh časov. Kaj si bil ti? Da se ga spomneš, da ti je tako,
da ti je tudi v glavi postil en tak klik ali pa en tak pečat, si rečeš, o pi, za to je bilo pa najboljše, to se pa še danes spomnim. Ja, si mi dal zadatek, ej. A veš, da najboljši je bil pa mogoče, pa se boš začudil. Mislim, se veš, eno je, kdo je to, drugič, kašen dan ma on, ja. Tretjič, kašen je plac, pa vzvočenje, četrtič, kašen je folka, ne? Pa petič, kašen dan maš ti, ne? Pa s kom si tam, ne? Če vjamaš, da se vse to skupi, dokljukaš, da je vse štimal. 15 minut vožnje iz Slovenije v Trbižu na festivalu No Borders Music Festival se je en let pojavil Lenny Kravitz, koncert je bil tako slabo spromoviran ali pa tako bogu zaritjo, da nas je bilo tam 2000 v zelo intimnem lokacija ta zgoren trg v Trbižu. In vrhunski koncert. In, wow. In Lenija imam zelo rad in ga cenim in ga rad poslušam. In je nor avtor in nor muskontar. In špilo je pa, kada bi špilo pred na stadionu z 50.000 ljudmi. Vse včasih je ta intima je naredi boljš, ne? Kaveri, ja, jaz imam bistven rajši klubske špile ja. kot štadione. Na štadionih sem tudi zelo malkrat v življenju bil. Na zadnje na Metaliki s 60.000 drugimi ljudmi, pa lej, se je tudi to zavideti, ampak najrež grem pa za 12 evrov na Metelkovo. To je to, Metelkova ima, da živi še naprej. Pizda, veš, to hudo vprašanje in še hujši odgovor. In to je ta, pejmo se poglobiti, okej. Okay. Ja, če mi zdaj rečeš, me vprašaš, kjer koncert v Sloveniji, pa lej, ja. Bom pa zelo dolg mogel razmišljati. Ampak vse je bilo cool, vse to si povedal, 15 minut vožnje izven Slovenije, ja. Tako, vse, ja. to je že skoraj Slovenije, kaj je človek, tudi ste naš. Veliko dobrih koncertov je bilo tam, v Trbižu sem videl nore koncerte na tem festivalu, pol pa ne vem, verjetno so se čist programsko obrnili in ni več toliko špilov za me, no. A shodov trebiš po džinse ali po jakne? Po kufe, kaj, ne vem, lider. Leder je bil. Kaj smo pa po džinse hodili tista, pizda Ponteros? Ne vem. Ali ja, Trbiš je poznam po usnu. Ne vem. Zato je bilo pol tudi tako enih koncertov. Jaz sem hodil po bicikle, pa... No, to me je zanimalo, kam si hodil po bike part, evo to. Kje si dobil bicikle, pa kose, ko si začel tako res si reči, zdaj pa, ne, gume bom že nekje dobil, zdaj hočem pa, ne vem, pizda ima boljšo balanco. Dejansko preden je bila pri nas ponudba, je, je bil Trst pa dobrimi trgovinami, pa še iz kakšne vasi okrog Trsta, še manjši šopi, pa celot Zbeljak. Se pravi vse nekaj blizu Slovenije, ampak... Ja, naštudirali smo pa tudi že mail order iz Amerike. Kdaj smo to naštudirali? Zelo hiter. Ja, 91 ga recimo. Aha, ki je bila vojna. Ja. Kako cajte pa to, pizda si rabil, da si od naročila do dobave? Ja, mal je hodil, ja. Mal pomen kva? Pa ne vem, par tednih, no, je bilo po moje. A pa isto, kot zdaj v bistvu. Ja, kalifornijski šop nek smo imeli, vilce vem, da sem svoje prve tam naročil, pa kakšne drugnarije, ne, ki jih noben drug ni imel. Valjda, itak. Pa dobili smo pa v Belak smo si pošiljali na poštno ležeče. Je bilo kaj manj davka? Ja, pa ni bilo zarine, če si od tam čez pripel. Seveda, ja. To so bile te haslingi, če kako se je rekel, pizda švercanja, če še ena lepa beseda je bila pizda. E ta duty free scena, no, ja. tak stvari, ja. A je muzika že preveč na glas? Dobro je, bo. Ne ruži, sej ta mikrofon itak, ga usmerjamo najo. Okay. Ej, a škam bom zdaj skočil, nekaj let naprej, Savskih 50, daj povej, stari, a je bilo to, sej mislim, da vem, no, valjda tvoja 50-ka je bila to, ne, pa si moj. 50-ka je bila, malo prej sem se naselil, blizu Save in začel po zimi furat single speedom po teh potkah ob Savi. In razvil to svojo teorijo, ki super funkcionira, da po zim ne vozim v klanc,
zato ker A, greš v ful neke obrate in ful mrzloga zraka predihaš, kar meni ne paše najbolj, ker sem mal astmatika. Pod dva zašvicaš in te potem dol zebe. V bistvu ni več trojke, to je to. In pa goreš po ravnini in po teh potkah in je ful singlov in je noro neke mivke. In skozi se nekaj dogaja ob vodi, živali so, ne vem, in se greš zgon za eno uro, dve uri ob Savo in to dejansko moj zimski furan je postal in sem rekel, za 50 naredim pa en event. In je prišlo 50 ljudi, naredili smo 50 km in se temu rekli Savskih 50 in seveda je tudi naslednje let to bilo Savskih 50, ne 51. In zdaj to obstaja, ne? In to, da nihče ne ve, da je to moj rojsten dan, je meni čisto všeč. Ok, pač sami, kaj sem jaz povedal. Upam, da ne posluša nihče tega podcasta. No ben, poslušajte musko, ne najo. Ja, in kar mi všeč je, da ljudje dejansko furajo te trele, da so dosti manj zaraščeni, ki so bili, tudi ta agresiven dresnik japonski, ful manj raste, se mi zdi že, ker je toliko utrjene so poti. Jaz grem jesen, malo spucam z mačeto, z motorko in se to celo zimo fura, pol se pa spomlad se pa mečkan zaraste. No. Ampak Savski 50 je nastal tako, kot si povedal, ne? Tako že kar en tak dogodek, ne? Tako sem videl, a veš, jaz imam bicikel samo zato, da ga imam, ne? To pomeni, da štecune pa nazaj skejtet, pa domov, ne? Pa na Metelkovo, pa domov se s kolesom pelem, pač ponovat cik-cak. Ne? In se že malo želiš prideti, ne? Jaz sem hotel iti že lani in predlani, ampak sem imel obe leti sranja s kolenom, ker sem imel jih ta prvi, če vam fukne naslednji, bilo pa po operaciji. Ne? No ta, če rečem temu s to politično pravilno besedo, inkluzivnost, ne? Mi je všeč pri savskih trelih nasploš in pri dogodku. V bistvu niti treba biti blazno fit, niti treba imeti karbonskega bicikla za 8 jurjev. Prideš dobre rukavice, si zrihtaš pa čevle in greš furat, se zabavati. 2022 se pa na zadnje, ker je to bilo, tako je bilo to nekaj meseca nazaj. Ja? Decembra, 17. To je tvoj dan. Približno. Ok, glavno tisti, ki te poslušali to decembra, veste, da posled... 16. december je letos. Evo, to da to poslušali. Aha, to mi je že odzumljeno. Živiš, evo, no let je to. Ne. V glavnom, videl sem budalaštine od peke, hot dogov, nastoj, voršičeve ideje, pa kako se je zem vnot nafukal, ne, pa... Ava tako vicano, to so budalaštine prve lige in ja, vsakič, ko sem to gledal, mi je bilo pizde, zakaj nisem zrana, ne. Mesto pa v pizdi vreme. Ja, se to je tudi ideja, tako, pač v vsakem vremenu greš ven in se imaš lušten. Znajdi se, ne. Dokler se premikaš, ti je toplo, ne smeš se prav veliko stavljati, moraš se pametno obleči. Je pa freak show, ja, in to je to. In upam, da bo vse več ljudi v kostumih, vse več ljudi na čudnih kolesih. A kakšna muzika zraven? Sigurno ima kdo kakšen GBL zvočnik, pizna največji. Ma kakšen je bil, ampak ni v tem smislu. Jaz tudi včasih sem še kaj furil v psavi z zvočnikom, ampak v bistvu me živcira to na trailu. Mi ni neka dodana vrednost. Mogoče, če se ustavim na kakšni plaži, ja. Ok, ja. Vmes pogledam malo... Babyke. Ne bolj pernate živali, pa... Vse to so babyke. In ja, pač, lušte. A pa dejansko je 50 km? Ni, nekih 42, 43. A maraton, ja. Ja, okrogle, to je komercialni naziv, je savskih 50. Tako da folk je, da bo te vedeli, da to ni 50 km, ampak je ta 50, kaj bila nekaj, da vas ga ne smejo povedati, zakaj. Niti 50 km, piše v opisu. A, tako niti 50. Ja. Ne, hodok, vidim, mislim, kažem promoting, ki ne stoji sanga tega, pejmo se malo pohengati po zim, ki se nič ne dogaja, a veš, ja. To je meni tudi ful pomembno, da pri nas, ne, na skejtenju, nimamo kaj fucking dost delati po zime, ne. In sem si rekel, kaj pa pizda bajkeri delajo, in pol vidim Savskih 50, pa gledam se rekel, fuck, mislim, itak je, se mi zdi, da je bil Federer in izmed unih, ki je ta
event v narekovajih najbolj tako zvigne na nek nivo, da je folk začel gledati, kaj pa se tukaj dogaja, da ja. Nekdo nak tam leži, ne, na ja. Plaži. Hoče ali noče, on je mali influencer, ja, ne. Fede, vas je slišal? Veš, da ga imam potega, se si moram tudi malo v menu sest. Ne, hodo, ful dobra ideja in res mi je the best, da si aktiven čez celo leto, tako. Daj se začnejo mountain bike eventi, tako spomlad pa do jeseni laufa, ja, tako kot na skejtenju. Ja, kar od marca do konca oktobra. Pa smo dost na podobnem, ja. Sej, zato se pa pol toliko ne videvamo ob vikendih, ki je vsak na svojem koncu. Ne. Res je. A bomo leta sprož, da bomo malo spremenili? Upam. Lahko pa MTBC event pride na kakšen skate event, to bi bil jaz tudi zelo vesel. Pizda, lepo sodelovanje bilo, kaj to bilo, ja. Se veš, tistih par 100 evrov date za bencin. Ki jih nimamo. Boš letos, valjda, letos je, imaš ful že datumov zasedenih, so kakšni svetovni pokali, zdaj leži kaj obkljukano za Slovenijo, a je kaj odpadl zaradi samega tega COVID sranja, se je kaj spremenil v zadnjih dveh letih? Ja, v bistvu se je cel svetovni pokal na glavo obrnil čisto kot organizacija in promocija in cela zgodba, cel management. Tako da smo zaenkrat brez svetovnega pokala, tako v Sloveniji kot na Hrvaškem. Tudi Hrvaška, kako? Ja, tudi Enduro svetovna serija je zdaj del svetovnega pokala in tudi tega nimamo. Lani smo imeli Enduro svetovno serijo, ampak sigurno prije to nazaj, imamo pa dosti drugih dogodkov. No, imamo dosti svojih dogodkov, imamo evropski pokal, spust, imamo ogromno nekih stvari. No. Imamo recimo... Malo čudaško, ampak luštna stvar, mountain bike orientacija, če si predstavljaš. Ne, daj povej več. Orientacijski tek, dobiš karto in moraš prijeti do vseh točk, ki so označene. Stare, to je pa epik. In prijeti do cilja z mountain bikeom, ko vrtiš karto na balanci, imaš na vrtljivem takem nosilcu. To je svetovno veteransko prvenstvo, imamo recimo. Tle sem že zabukiran. Sloven Gradec. Pa, kaka huda ideja. Pa Komenda. Komenda? Ja. Oh, kaj pa v Komendi dogaja? Pojma nimam. Ja, to. Ej, najljubši trail v Sloveniji. Vzemimo si 15 sekund časa za premislek. Jaz se zabavam na kolesu tist trenutek, če grem do trgovine. Ista finta. Iz ovinka ven, lej, napedlam, povijugam, skočem na robnik, ne vem, lej, in tako da sem zelo nezahteven, ful je dobrih trailov, legalnih, ilegalnih, komercialno narejenih ali pa kaj skupnosti gradijo. Bad krvo ekipa, dva, jo, zdaj se se ne nih spomnil. 5 fantov, 10 fantov, lej, in punc in... v bistvu, lani sem bil spomladi, mogoče že takle čas, pa ko mi čakam in kaj te fante srečam in ponovat rečem, ej, vaš trail je pa najboljši v Sloveniji, tako da moram reči, Svet Peter, Soteska, Dolenjske Toplice. Fucking amazing trail. To so fantje, ki že dolgo furajo, ki že preden so furali, so v gozdu živeli kot mulci. Vse so delali v gozdu, tako da so. To je to. In potem so odkrili bajke in se mi do konca zmešali. In to je trail, ok, kakšna banda je kaj narejena, ampak je tudi tako dolg trail, da ga ne moreš neki na ful zmanikirati. Je pa odlično splaniran in recimo preletiš v tak mal kraški svet je tam, ne? In preletiš v ne bele kraške skale in že misliš, da se boš obol in pol dojameš, da so oni vse te skale v bistvu zložili, tako da so z tega flow naredili. Fuck. Pa moraš biti en cajtem pa jih gledati, ki se veš to pizdale, te pa dejansko lepo izpeljalo. Ne, to se sam zapeleš noter in pol, ker si na koncu v bistvu vidiš, da si ga lepo preživil, tudi brez zmetenja, tako kot jaz vozim. Brez zmetenja voziš? Ja. Lahko ti pokažem pol v sosednem prostoru, vej, od... Heavy. Eno in drugo kolo. Pizda div je, stari, wow. Na momentu ostane tako brez besed, kako si me z Lenijo in Krevicem pokopam in bi zdaj le,
kako lahko vozi človek, ki si pred 50 plus leti in voziš bajk, ki nima pedrov. Lej, razmišljam, da bi se dal Vilce gor. Recimo, ne? Ker točno začutim na spustih, kjero plombo moram zrihtati. In, ha, zobe točo. In komod me boli od zadnje fure, ker vse s telesom požreš in gležnji me bolijo. In... Kaj pa križ? Ja, to me pa malo zaradi tega in zato, ker vozim brez prestav, ker to več iz hrbta potegnem v klanc. In imam tudi s hrbtom malo problemov trenutno. Pa celo zimo sem malo preveč na kolesu mogoče. Ok, smo leta 2023. Imam termoforček tamle. Veš, da ga imaš, nujno. To je moja naslednja zadeva, ki si moram kupati za flat. Ej, kje se vidiš čez 10 let? Da nam praže čez 20, ne? Ampak to, zdaj, ki si omenil, ne, pač poškodbe zaradi bicikla, ki se dogajajo. Pa to niso paci, ne? To je samo zaradi uporabe, a ne? Ma tudi polomil pa po trgu sem... Ah, seveda si, a ne? Stvari. Ampak moram reči, da zaradi tega nimam posledic. Pač ja, hrbet so tudi posledice pacev, ker imam pač stlačeno hrbtenico, skompresiru parkrat, spaci na glavo in to. Tako da ka hrbet je sigurno s tem povezan, nogo imam sestavljeno in zato tudi malo čuden hodem in to se tudi na hrbtu pozna. Pa dovolj o zdravstvenih težavah, čez 10 let bom gotovo imel kakšno vzmetenje, pa verjetno tudi menjalnik. Tudi menjalnik. Bom še malo uživil, res mi je všeč ta način furenja, no. Res uživam v tem, tako da bom še kakšno sezono probil ustrajati. MTB.si še vedno laufa. A čez 10 let? Ja. Pa ja, tudi če sem samo podpisan kot founder, bom čist zadovoljen. MTBC je super, finančno ni kakšen projekt, no, ne? Zelo uspešna zgodba. Ja, mislim, da se lahko poistovetim s tabo, ja. Z vsemi zadevami, ki se jih lotevam, kar zdaj je finance. Ni ta prave podpore, kljub dosegu dobremu, ampak pač s tem ustrajamo, to je del vsega, kar delam in verjetno tudi kot špikar in vse, kar delam na prireditvah, ne bi bil to brez MTBC-ja, ne? Seveda, to je nekaj tako odskočen deska. Na tem mestu hvala vsem, ki pomagajo, da to še živi. Na prvem mestu pa Urošu, ki velik del vsebin zrihta. Da nisi edini, ne? Nisem, hvala Bogu. Pa lej, v bistvu, kad ti vidiš stran, rečeš, ok, v tej strani je vsebini 4 ure dnevno, a ne? Zravnje pa še 4 ure dnevno sigurno vsega, kar je zadi, od trženja do čisto vzdrževanja novih projektov, razvijanja, sodelovanja s prireditvami, vnašanje koledarja, ki ga ne vidiš, ne vem, lej, statistik, matere božje, ne vem. Lej. V glavnem, v lajfu, če ima leto 365 dni, ti ni en dan v leto dolgčasa, je tako. A ti je kdaj dolgčas? Ne, to mi pa res ni. Ne, v bistvu bi se rad daj ustavil vsaj malo, ja. Pa večinoma mi ne uspe. En dan pred leti sem se zalotil, da cel dan nisem računalnika prižgal. En dan v letu? Ja, ampak to je bilo pred enimi 5 leti ali pa več, sigurno. Torej, zdaj ti tole sedenje, ki zdaj že snemava 48 minut, upim se imava še 2 minutki, pa naredim kat, da ne bova strigle. A ti sede dejansko to, da zdaj sediva, pa delava neč? Ne, super je, sej, lej. To je del, no. Mislim, je na nek način, ne. Jaz velik ur preživim z računalnikom, razmišljam, ustvarjam, pišem, komuniciram. Ampak iti v krog, govoriti z ljudmi, ne vem, v soboto grem na delovno akcijo, kjer verjeten ne bom prav veliko zemlje prestavil, zato, ker imam probleme s hrbtom, ampak... No, zvečer te del čaka. Ampak ja, hočejo me videti tam, ker sem se zmislil te akcije in tudi to je del, ampak zelo prijeten, ampak moram iti tja, tudi če nočem iti, jaz moram iti, ja. Ampak life je lep, ne? Life je super.
prav to, a veš, jaz delam ta podcast tudi tako za mladino, da malo poslušajo, kaj se dogaja. Ker, a veš, ni motivacije, pizde, pa vedno pol jaz potegnem tako malo iz debat, kaj kdo kaj dela, ni vse v jobi, ni vse v, ne vem, v cvetju, pizde, kako je lepo, ampak fucking zakon je stari. Ne, life je super, ne rabiš velik, rabiš, jaz zase govorim, rabim predvsem nekaj, da me zjutraj iz posle potegne, pa me drži cel dan naspidiran ga. Ker če bi se motiviral samo z neko corporate plačo, ki bo prišla enkrat na mesec, vem, da bi šel kurac do konca. Ja, prav to je. V glavnem leto 2023 bo cool leto, ne? Je že, v redu je. Se lepo se začel, pa gremo nadaljevati v tem stilu. Super bo. Bravo, deklet, petka, lobby. Lobby povedala še 101 zadevo, folk, bajkan je še bolj kompleksno, kot skajtanje. Longboard, za longboard mi nisem neč vprašal. Zato ga skozi sam gledam, stari. Namaraš longboard, ali? Škaj, da se postavim gor, pa da mnoge, jaz smo mi teže kolena, tako da stegnene, ker se zapelam mi je, oh. Z vsem, jaz stan, da se vozim, tudi če se usedem v avto, sam, da je vožna. Ja, pač ni skajtanje, ampak en dan sem rekel, Tom pa je smel, je že kar nekaj časa od tega. Ampak je pa edin šport, ki sem se nehal z njim zavestno ukvarjati, ker je bo preveč nevaren. Seveda. Furil sem ledrco, furil sem 85 na uro. Ampak nikoli nisem toliko komitel, da bi se toliko naučil slajdati, kot fantje znajo. In brez tega je prenevaren. Ampak furam za malo še vedno. Za je pa še eno. Važno, do da mi 50 furam uro. Do 50 je. Ja. Je 50 hitre. Eno. Pa 50, če mečkem zategneš podvozje, imaš glih to pravo. Se vidiš, se ima 70 centov od oka tele medosne razdalje, ja, pa sem mogoče še malo malo tepa. Old schooler cajt, ja. Čist. Epik, gremo furat človek, jaz sem se napalil. Ja. Gremo. Folk, hvala, ki ste poslušali. To je bila zadnja epizoda tretje sezone po 12 štancem. Tako da, evo, se oglasim še četrto, mogoče okej novega. Ta je bila prva, ki ima muziko v ozadju. Juhu! Upam, da ste uživali. Z vami sem bil Fogi, z mano je bil Andrej Dekleva. Suporte te mtb.si. Pa kje mi napište, no? Pa mogoče vam kje napišem nazaj. Če pa ne, pa sem v zuni. Na svidenje! Hajde, živeli! Fuck this show.